Načeloma je anksioznost v nosečnosti do neke mere koristna, produktivna zato, ker vodi v ustrezno pripravo ženske na porod in starševstvo. Strah pred porodom sam po sebi pa ni patološki. Je samo eno od čustev, ki se pojavljajo v nosečnosti in nosi v sebi različne komponente. To je strah pred bolečino, strah pred smrtjo, strah pred poškodbo otroka, strah pred tem, da bo ženska pri porodu odpovedala. Določeno obliko strahu pred porodom ima 80% nosečnic. In večina teh te strahove samostojno obvladuje in se tudi ustrezno psihično in fizično pripravi na porod, izdela porodni načrt in se odloča zdravstvenim osebjem o načinih lajšanja porodne bolečine. V določenem odstotku pa ta strah preraste to obvladljivo intenziteto. Govorimo o tokofobiji oziroma patološkem strahu pri porodu, ki je prisoten nekako med 7 in 13% in je v razvitem svetu vzrok za porast carskih rezov na željo ženske. Kadar se ženska srečuje s tako hudim strahom pred porodom, je zelo pomembno, da o tem čim prej spregovori s svojim ginekologom. Ta se bo z njo pogovoril in jo usmeril po ustrezno strokovno pomoč. Depresija je motnja razpoloženja in najpogostejša bolezen v obporodnem obdobju in v razvitem svetu celo glavni vzrok materine umrljivosti. Danes ne govorimo več o poporodni depresiji, pač pa o obporodni depresiji, zato ker se večina poporodne depresije začne že v nosečnosti. In obporodna depresija ima slab vpliv oziroma negativen učinek na zdravje nosečnice, na razvoj ploda, na odnos matere z otrokom po porodu, na kasnejši psihomotorni razvoj otroka in tudi na vse odnose v družini. Zato je zelo pomembno, da jo pravočasno prepoznamo in ustrezno zdravimo. Depresija prizadene nekako 10-20% žensk v tem obdobju in vkolikor gre za neprepoznano depresijo v nosečnosti oziroma da je ta slabo obravnavana, se po porodu navadno samo še poglobi. Poporodna depresija pa ima nekako dva vrha. Prvi se pojavi nekako med 2. in 3. mesecem po porodu, drugi pa med 7. in 9. mesecem in tveganje za ponovitev poporodne depresije v naslednji nosečnosti je nekako med 9 in 30%. Res je, da večina obporodnih depresij spontano izzveni znotraj 6 mesecev, pa se v 25% leta nadaljuje leto ali več po porodu, zato je ustrezna obravnava smiselna. Najpomembnejša sta zagotovo depresivno razpoloženje in upad interesov, pojavijo pa se lahko tudi motnje apetita, motnje spanja, utrujenost, nemir ali upočasnjenost, pomankanje samozaupanja, pa tudi misli na samomor, motnje koncentracije, spomina, pozornosti. Pomoč je smiselno poiskati potem, ko ti simptomi trajajo nekako 10 dni. Potem že lahko postavimo diagnozo depresije, lahko pa na njo posumimo oziroma če poznamo tudi ustrezne oziroma dejavnike tveganja. Tudi ti so številni in ženska je bistveno bolj ogrožena, če ima že v anamnezi zdravljeno, depresivno ali anksiozno motno, če gre za nezaželeno nosečnost, če nima podpore partnerja, če nima ustrezne socialne podpore, če doživlja hude strese v nosečnosti ali pa se dogajajo hudi življenjski dogodki. V poporodnem obdobju se tem dejavnikom pridružijo še depresija v sami nosečnosti oziroma anksiozne motnje v tem obdobju,
zelo intenzivna poporodna otožnost ali pa strah in skrbi zaradi otroka samega, pa tudi lahko težaven temperament otroka. Zdravljenje ob porodne depresije zajema psihoedukacijo, vključitev partnerja, družine oziroma drugega socialne mreže v pomoč ženski, pa tudi farmakoterapijo in psihoterapijo. Pri zmerni in globoki depresiji se odločamo tudi za antidepresive, tudi v času nosečnosti in dojenja. Velja omeniti posebej tudi poporodno otožnost, to je najbolj blaga oblika motenj razpoloženja, ki se pojavi v prvih dneh po porodu. Je hormonsko pogojena, izveni sama po sebi, prizadene pa do 80% žensk vsaj za nekaj ur.